Dobar dan, lepo pozdravljeni živo z Krvavca, naravno s proge Panorama, pravkar smo odprli in moj gost je graditelj, zdravo prvi gledalec, moj gost je graditelj Anže Bizjak Bizi, pozdravi no. Našega gledalca, dva gledalca. Lušten nam je, prej le kar sonček žgal, zdaj le ne več. Vseh pet gledalcev. Sva pa nekak na koncu oziroma proti koncu te prve ravnine Panorame. Verjetno se bo še kdo pripeljal mimo, neki ljudi fura danes. Povej, kaj je v Panorami. Kdo je Panorama? Panorama je nov trail na Krvavcu. Koncept je nekako tak, da v bistvu naredimo še neko, razvijamo to zgodbo na, še na zgornjem delu, na planini, na Krvavcu, ker zdaj smo delali vse pač rock and flow, muci, se vse dogajalo na spodnjem delu. Zdaj pa smo rekli, da še ta zgornji del malo kolesarsko živimo. In pač izkoristimo tudi tako te super razglede, ki so tukaj. In nekak, tle je tudi možnost, da nekako res naredimo še bolj začetnikom prijazne proge, ker dol na spodnem delu nekak že sama konfiguracija terena tega ne dopušča. Pa tudi dolžine so tam že kar take, da je treba biti mečken pripravljen. Tlele se da pa da bolj te osnovne zadeve tudi spelati pa tako da. Sprav, zdaj se bo več bajkerjev šlo na malco, na plažo, ker imajo potem dober spust naprej. Ne sam bambino ta. To bomo videli, ko se bo zdaj kolesari odločali. Se vemo, da še zmero za, pač za resne bajkerje je še zmeri tista ta top je spust dolino, ne. To pa je neka dopolnitev, kot sem rekel, da je tudi za mogoče bi rekel bolj tudi bolj neki družinski trenj, neki tacga, ne toliko pač ta adrenalinski ali pa ta bajkerski. Ampak je v redu ogrevalka za v rock and flow recimo, da geš direkt noter, ne? Ja, to se mi zdi super, ker mogoče, če si hladen štart v rock and flow, zna biti precej pestro. Tako da tele pa ene par kucalčkov pa ene par zavojčkov, mogoče pa res ni slabo, da se ogreješ do štarta rock and flow. Mečken še manjka, se pravi Panorama se zaenkrat gre proti zgornji postaji gondole oziroma proti spodnji postaji sedežnice. In ko bo ta del narejen, bo imel nekak 150 metrov višinske, mečken še manjka, ne? Tako je. Moramo še na spodnjem delu moramo še ene par detajlov dodelati, nekaj 100 metrov, 200 mogoče, da bo to celota. Zdaj pa ja. Druga faza bo pa ta povezava proti Muciju. Druga faza je pa povezava, eto, prek Kriške planine, pa prek Jezerc proti Muciju, tako da bo pač končni rezultat je, da se bo lahko pelalo to se pravi od plaže, od hotela Krvavc, preko Mucija do spodne postaje, to bo res dolg tak trail. In tudi na tem delu smo že jesen nekaj naredili, tako da je nekih 500 metrov je že narejenega. Zdaj v kakšenemu mestu računam, da povežemo to prvo fazo, ker to imamo planirano v več fazah. Ne? Ta prvo nekak do Kriške planine, potem pa naprej po fazah, da prijemo do Jezerca, ker je še kar nekaj nas čaka dela do tam. Se pravi, ciljna skupina so v glavnem začetniki, mlajši verjetno za Panoramo. Za ta del. Tako je, tako. Začetniki pa mlajši in pa pač, kot sva rekla, za ogrevanje ja. Izkušenih. Ja, meni se zdi zabavno tudi kole za popumpati, se pravi,
pump track, z neki paca, wing in naprej. Vse se da kar dobro pritisniti. No? Ja, meni se zdi, da je tako za popestritev, tudi za izkušenje, da je čist, čist lušna zadeva. Pač verjetno pa nekaj izkušenj se ne bo tlele na tem cel dan vozil. In za vmes se mi pa zdi, da za popestritev super zadeva. Če bi nabral lepo brzino, bi te znal tudi ven zabrisati na smučiše, a ne? Ja, to bi se kar hitro dal narediti, ker tudi zdaj je zadeva še ni toliko utrjena. Mislim, ko se bo zadeva utrdila, to zna se razviti kar lepo hitrost, pa bo po mojem treba že kar malo paziti. Kaj ste letos še novega naredili tukaj na Krvavcu? Mislim, novost je to, ampak kaj je na obstoječih progah, če začneva z Rock and Flow? Če gledamo, recimo lansko leto smo bi rekel, večino energije dali v Mucija in je bil lani nekako Rock and Flow zapostavljen, tako da leto smo pa spet predvsej čez zimo tudi naredili na vzdrževalnih delih na Rock and Flow. Neke nove odseke smo tudi odprli in imamo pa še tudi ideje tako za naprej, da še neke stvari dodelamo. Še kakšen objekt postavimo, isto tudi na Muciju, tudi še kakšna stvar, da se izognemo malo še teh vlak, mogoče ceste. Vse tle moramo tudi še neke stvari pol doreči. So še drugi, ni samo naša vola, ampak je še pač so drugih stvari v zadnji, ampak ja, so ideje še imamo, nekaj smo že naredili, nekaj še bomo, tako da vse dogaja. Kar se tiče Rock and Flowa, tam je bilo ene par takih kritičnih mest, na katerih tudi jaz nisem toliko blazno uživil, pa če je bilo treba čez prideti. Marsi koga so verjetno tudi odvrnila ta mesta od Rock and Flowa, to je zdaj lažje, ne? Ja, pet, če nisi šel letos, pet probati, ker mislim, da so najbolj kritična mesta, mislim, da smo se glih zaradi tega nekako losali. Res je, da ta zgoren del, ki je skalnat, nekako je... Tako tle, je. Tle nimamo kakšnega manevarskega prostora, desno imamo kokro, levo je planinska pot, te vse neka vodovarstvena območja pa to, tako da... Mogoče kakšen detalj se vdal še na tem zgornjem delu dodelati, drugače tle smo dosti omejeni. Pol naprej pa ja, kakšne... smo poskušali tudi nekako... Rogo prošljamo približati, če malo... Ne, da bi ga naredil butest ga na ta način za une, ker, ki imajo to radi, ne? Ja, mislim, sej je tako je ponovati zmeri nekako vsako stvar, ki nariša, zmeri pol nekih glasnih, ne. Ker če bro tudi tu ne ponovati razmetava, pa vsi takrat imajo težave tam, pa tam, pustimo to. Ampak ja, mislim, da če naredimo še kakšno lepo linijo, pa kakšno bo najtežjih delov, da mislim, da to je za večino je boljšo. Če ima kdo kakšno vprašanje, lahko tudi vpraša. Bizi je tukaj za nas. Meni je bil lani špica na Rock and Flowu, tam, ker je tista poseka, ne, ki je bila na novo speljan. Tisti je res posrečen del, pa razgled se ti odpre, ne, ker naenkrat tam ni bilo dreves. Ne. Mm. Tudi na tistem delu imam še nekaj ideje, ker tam se začne ta ilovna del, ko se da delati se z njim pa to in se da kar tam imam tudi v planu še tako kakšen skok narediti, pa kaj tacega. Tam imamo še nekaj manevrskega prostora. Ne. Zdaj pa povemo še kaj v Biziju, kaj te imamo še dvih klele. Nekdani cross country dirkač. Kam si prilezel reprezentanci? Do U23, ne? Ali si bil bolj mladinc? Kaj si bil U23? U23, ne. Sem še tudi pri članih sem tudi dirkal. Tudi Litos še dirkal. Tudi pri Litos, ja. Sam... Prv 23 sem bil še nekako zraven, se je še dal dirkati tako, ne, evropskih, na svetovnih, sem bil zdel, da smo še nekako blizu. Kaj je nekaj elita je bilo pa pol, drug svet, da pa sam še motor v zadi. To kar večino čaka, kaj pridejo med elita, ne? Ja, mislim, zanimivo mi to tudi, mi sploh tam preskok med mladinci pa med U23, sploh ni bil nečkaj tacega, ne, kaj ponovati pravijo, mi bo U23. Čist slušno dirkat, tam pol leta je pa druga klasa. Bojan Ropret je bil nekako tvoj trener, guru, pri Bambiju.
če ti primerjamo pol s kariero Luke Mezgica, ne, ki je tudi z Bojanom sodeloval, so tebe tudi kaj na cesto vabili? Ne, mislim, da... So videli, da si nog ne briješ niti v cross country, pa so rekel, zgubljen primer, kaj? Manj dosti bliz tega, ja. Ker so videli, tudi na cesto kak ne zgledava, ne, ker pač... kak na cesto moraš imeti nek, pač... Se moraš malo oblečati, pa malo briljantine, pa malo, ne, mune nohce, pa nekak... Ni, po mojem, sploh ni... Mislim, da je sploh ob meni neče, kdaj kaj omenil, da bi to... Nek, so vedeli, da ne pašeš. Čeprav smo šli, nekaj nam je... Bojan nas je pelal na neke rekreativne dirke tudi na cesto, kar je bil precej polom. Predvsej, ko sem oni začel šprintati, jaz sem vedel, kam bi zlezel, ker se je divje zgledal. Ja, razveč pa je kakšnih hudih gov na cest, pa nisem. Pol si pa v bistvu že začel dirkati enduro, preden se temu rekel enduro, ne? Si najuspešnejši Slovenc na dirki Mega Valanche v Franciji, skupinski štart in koliko višincev? Ja. 2000. Toliko meni, da je štart na 3300, pa na nekaj 720 je cilj. To pa ne gre se skozi dol, ne? Ja, pa ne gre se skozi dol, tako da tisti je kar... Spomni nas, kjer je mesti imaš tam ti? 47. Pa 52, nekaj tazga. Tam okoli 50-ga mesta, no. Ni lahko, ne, kakor se ne sliš. Ni še zmer impresivna številka za vrstitev, ampak kdor je poskusil... Ja, mislim, tam vrži... V finale moraš pridati, pa tam se moraš pol... Pa sneg ti more ratati. Pa nekako v grup moraš preživeti noter, tam meduli bi... Pa moraš pa zdržati eno uro, koliko čas? Čisto odvisen od... Zelo odvisen tam od razmer, ne. Ker... Tam, če so razmere take na snegu, da je to, da je trd sneg, da to leti... Tam greš hitar, da si par minut čez ti sneha, ne. Če pa kakšen južan sneh, se pa tam lahko, ne, 20 minut po tistem snegu pacaš, pa to je zelo odvisno. Mislim pa, da tam od 40 minut ta prvi dovozijo pa pol na gori. Ja. Pol ne vem kaj domačega endura pa nisi zagrabil, ne. Ta prve kakšne dirke še, ne. Ma ja, pa imam, vsakič imam zelo volo to nadirkujeti, pa sam, nekak se pol, tleče, že zdaj pogledamo, zdaj sem bil od, ne vem, v zadnjemu mestu sem bil enkrat, dvakrat na kolesu, ja. In tudi tako, no, če, tudi če imaš čas za vikenda, ne, pa če, ne vem, nis navožen, to je, ni to tist feeling, kaj ne, da bil, kaj greš ti nekam v eno stran, se nagreš kologer v drugo, pa to ni feeling. Drugač pa ja imam, me ima še, da se pravim, na začenj sezone, če zimo, imam zmer plan, da bom jaz to 3-4, pa nekak je pol kar nekak oktober, pa vidim, da se mislim, ne. Da ni bila to ta sezona. Ne, rata mi tako, da te dirke vidim, da če vkomponiram kot nek dopust, da rečemo, da je kot neka avantura, da že fiksiram v koledarju jesen za drugo pomlad ali pa za poletje, potem to nekako spelamo. Če pa to bom ušel nekak na dirko, pa sem prijavil 3 dni prej, pa zmeri se neki pojavke. Tukaj si organizator na Krvalcu, Slow Enduro for Fun, tudi letos, konec avgusta. Kaj boste vključili letos, lani bil na Muciju? Ja. Kakšne ideje že za letos? Ja, letos imam nekako plan komponirati to panoramo, ne, pa tlele čez ta nov del, ki bo... Obe variante panorame. Tako. Pa mogoče en del Mucija, tako da se je bolj... Letos imam plan, da se je bolj tukaj na zgornjem delu vse dogajano. Da bo se tudi mogoče se tretjina klanca pobrcali iz Krvalcu, pa da se je dogajano. Tle na planin. Drugač si gradbenik in si zelo priden tudi pri gradnji pump trackov, kombinaciji z Alianso. Moram priznati, da niti na MTBC ne uspemo slediti, nismo še objavili zadnjih dveh
pump trackov asfaltiranih, ki ste jih naredili. Zgornje Pirniče, Ivančna Gorica, ne? Tako je. Podobni koloparku v Ljubljani, malo drugačne dimenzije. Ja, ampak tam nekje, rang velikosti pa tam nekje, med manjše. Tudi manjše šteje malo, pa zdaj le v kratkem, če imam ta pravo informacijo, zdaj le moramo do konca avgusta šest naresno. Šest asfaltnih pump trackov do konca avgusta? Tako, ne vem, če niti zelec točno ne spremljam zadeve, ker ja. Nimam točno vse v glavu. Moram. Če so 4-5, tudi že kar veliko, ne? Tako sem na hiter sem naštel, ko avim še za nared, ja, čez poletje. Kaj ruše ostajajo največje? Ja, sam nedolh. Nedolh? Nedolh. Mislim, da je bo hmal drugo največje, ampak bo te... Bravo. Pejte probati ruše, dokler je največji pump track asfaltem v Sloveniji. Še drugi graditeljski projekti, se pravi krvavc, pump tracki, kaj še zidaš? Trenutno imam s tem kar dost delo. Pa dejansko moraš še kdaj nekakšen gradbišče, to prav, ne? Ja, tudi tako imam malo projektiranje še za to cesto gradno pa to. Skoda je kar pestro. Kaj si prinesel iz klasičnega gradbeništva v pump trake in proge? Tamponiranje, odvajanje vode, drenaže. To, ja, ena stvar je mogoče to, da res gledaš na vodo, tako kot en bistvenih faktorov. Tle, se mi zdi, da to se pri tem v trailbindingu se dostkrat pozab na vodo, no, ker v bistvu kaj je izjemen pomemben faktor. Bistveno že... zato, kaj bo s tem čez par mesecev. Ja, ker to je, dostkrat je tako srednji problem, nek trail nares, hud pa, ampak zdaj nares nek trajnosten trail, ki bo nekako to funkcioniral še na leta, ob neki resni uporabi, ne, to je to, pač če se en pele na 14 dni, pač to ne bo se nič naredil, če pa to neki nek, ne vem, par sto kolesarjev na dan, pa to je pa neki naredijo kolesarji, neki voda in je to lahko precej katastrofa. Super, hvala ti za pogovor. Moja napaka, pozabil sem Valentini red za kakšno nagrado. A imaš telefon pri roki, ki ti pokličemo, ko je dala Valentina za nagrado. Jaz ga imam pri roki, ampak je tamle. Zdaj, sve pa... A se mi da zmislila? Mamo, ja, bomo dal... Sigurno imamo majčko. Dava majčko? Majčko pa karto, pa delno karto. Majčko, furan krvavec. Pa dnevno vozovnico. Dnevno vozovnico za krvavec. To dava skupi za eno nagrado, a ne? Tako. Kaj poprašava? En gre. A niso kamero obrnila. Zdaj se sedaj v kadru, v živo. Veš kaj bo vprašala? Kako se reče novemu trailu? Naštej tri trejle na krvavcu z imenom. So pa štirje, ne? Pol, ajde, še krožna ima svoje ime. Ampak v glavnem so štirje, ne? Tiskaj ta prvo napiše tri trejle. Ta vid, kaj je napisal? Kje to vidiš? Panorama, ne? Ok. To je en, ne? Panorama. Nekdo je napisal, kdo je napisal? Zginil mi je. Čedomir? Ja, Čedomir. Čedomir, v glas se... kam? Na Bike Park Krvavc Facebook, a ne? Najboljš, ja. Najboljš, pa bomo... Mi bomo pa dali tvoje imeti, ja, da bojo vedeli. Čedomir dobi majčko, pa se bom še pol preveril časovno, mislim, da bo Čedomir ta prv. Majčko pa dnevno vozovnico za Krvavc. Hvala lepa, da ste bili z nami. Še narediva slikco za konc. Noga mi zaspala, sediva na sedežnici v kopanju tla. Da je tole za konc za slikco. Ta drugo roko, ta drugo. Ta drugo, drugo. Ja, takole, ja. Hvala
In berte MTBC, pa furite krvavec, pa še kaj drugega seveda na dolg čas. Hvala, čau!